Antibiotiki so zdravila za zdravljenje in preprečevanje bakterijskih okužb pri ljudeh, živalih in rastlinah. Delujejo tako, da bakterije ubijejo ali preprečujejo njihovo rast. Bakterija je občutljiva samo še za en antibiotik, pri katerem je sicer dokazana učinkovitost, ampak so nekateri pomisleki, torej morda ni povsem primerljiv z drugimi antibiotiki, ampak drugih ne moremo zbrati, ker je bakterija odporna. V Evropski uniji vsako leto za bolnišničnimi okužbami zboli 4,3 milijona bolnikov. Veliko teh okužb povzročajo mikroorganizmi, odporni na protimikrobna zdravila. Hkrati v EU zaradi okužb z mikroorganizmi, ki so odporni na protimikrobna zdravila, na leto umre več kot 35 tisoč ljudi. To je toliko smrti, kot jih letno zahtevajo gripa, tuberkuloza in HIV-AIDS skupaj. Pri otrocih v Sloveniji kar dobra, tudi struktura relativno dobra in se je dejansko v zadnjih 15 letih poraba antibiotikov pri otrocih v primarnem zdravstvu zmanjšala približno za tretjino. 90% antibiotikov se otrokom predpiše v primarnem zdravstvu, približno 10% v bolnišnici. 75% predpisanih antibiotikov gre na račun zdravljenja okužb dihal. V Sloveniji smo sicer primerjalno z drugimi evropskimi državami po nedavnih podatkih sorazmerno dobri. 6 držav namreč predpisuje več antibiotikov na recept. Seveda pa smo lahko deloma zaskrbljeni zaradi strukture te porabe, ker precej je pri nas bolj široko spektralnih antibiotikov, seveda ker so problemi z mikrobno odpornostjo pa nekoliko večji kot v drugih državah, ki imajo sorazmerno nizko porabo antibiotikov. Odpornost mikrobov proti zdravilom za zdravljenje okužb danes tako postaja ena največjih groženj zdravju. Z ukrepi, ki so potrebni pri obravnavi bolnikov, ki so kolonizirani ali okuženi z bakterijami, ki so rezistentne na antibiotike, se pomembno zmanjšujejo kapacitete bolnišnic. Posledično je z obravnavo takih bolnikov povečan strošek zdravljenja. Primanjkuje jim tudi izolacijskih sob. Trenutno smo v situaciji, da imamo manj kot 20% sob za izolacije bolnikov, se pravi za vse izolacije. Veste, da se bliža tudi sezona gripe in podobnih zadev. Problem so sanitarije, problem so dotrajani prostori. Vse to v bistvu smo že naslovili in se tudi že neke stvari in aktivnosti delajo na tem. Obetajo si sicer nekaj izboljšav. Tukaj so imeli v mislih novo infekcijsko kliniko, ki bo bolj prilagojena današnjemu času.